Zdravo, živo. Moje ime je Anže Avbelj in letos bomo v sklopu Lidlove vitalnice spoznavali take lušne ture, primerne za družine. To pa zato, da vam pomagamo pri klasični sobotno-nedeljski zagati, ko se zjutraj sprašujemo, kam pa danes, kaj bomo pa danes počeli. No, saj nam se to kar veliko dogaja. No, danes gremo na Rašico prek Srače doline, da bo tura mečkan daljša. Mija, veš, kaj nas pa gor čaka? Gor najo pa čaka štrudel in razgledni stolp. Ne dom mi molim, da je zot medvedka. Kar vrš ga čez. Nujno imejte s sabo cel ruzak priboljškov, drugat ste malimi ne boste delač prišli, saj pri nas je tako. No, na taki lepoti s tavalimi moramo uporabiti kar veliko domišljije po motivacijskih prijemov. Najboljša motivacija je štrudel. No, včasih bi se po takih skakalencah podil s kolesom. Potem sem se pa kar fino poškodval, pa dobil 3 otroke, tako da mi to ne dovolja več početi. No tako, zdaj smo prišli v vas Rašica prek Srače doline, zdaj imamo pa še nekje 30 minut do samega vrha. Del poti gre po makadamski poti, potem pa zavijamo v gozd. Rašica je prepredena s potmi in je odlično dostopna iz prav vseh smeri hriba. Predvsem pa rabimo veliko potrpežljivosti, če gremo z otroci. Ker se kar velikrat ustavimo. To je črna ula. Ula, a je te pa še čo hribe hoditi? Ni najbolj zadovoljno. A, če si sklepal, videl vso našo zemljo. A, če ne bi markati. Ejo, punce, še narapa smo na stolku. Ejo, oči, jo gremo gore, ne? Ja, pridi. Evo nas. Lahko rečem, da je Rašica moj domač hrib. Na njemu sem bil že res neštetokrat, predvsem velikrat s kolesom in res poznam praktično vsako korenino. Zanimivo pa je, da prav nikoli mi ni dolg čas, prav vsakič, ko grem, je res fino, v vsakem letnem času. Evo ga, naš zmagovalec. Mija, bravo. Vse skupaj nam je vzel 2 uri pa pol iz Srače doline, pa lahko pol uri odštejemo, ker smo se kar veliko snemali pa slikali, tako da realna pot z otroci je nekje 2 urci. Smo na vrhu 17 metrov visokega razglednega stolpa, z katerega imamo tukaj na severu krasen pogled na Kamniško-Savinjske Alpe. Na jugu pa na Ljubljansko kotlino tja do Krima. Zdaj pa na štrudel. Punce, a je dober? Ja. A smo si ga zaslužili? A se to hlibi? To sploh ni gola, tepček. A veš ti nov telefon. Punce, a je dober štrudel? Ja. A smo si ga zaslužili? Ja. Zakaj to tako sprašuješ?